Adria Dom je relativno mlado podjetje v Beli krajini in sodi v skupino Adria Mobil. Izdelujejo mobilne hiše v treh serijah in družino mobilnih šotorov. Strategija podjetja je izrazito tržno usmerjena, so skoraj 100-odstotni izvoznik. Pri svojem delu so osredotočeni na kakovost, ustvarjalno razmišljanje, razvoj in kreiranje trendov. Poslanstvo podjetja je ustvarjanje kulture bivanja in kakovostnega preživljanja prostega časa v naravi. Naši glavni kupci so kampi in turistične agencije, in sicer največ jih je na Hrvaškem in v Italiji, vse več pa izvažamo tudi na zahodnoevropski trg in tudi v zadnjem času v Skandinavijo. Svojo ponudbo so nadgradili s celovito rešitvijo za počitniške rezorte, od ideje do izvedbe in do možnosti soinvestiranja ter trženja prek spleta Adria Holidays. Pohvalijo se lahko z najnovejšim izjemnim dosežkom. Najglamping Slovenije po izboru bralcev je postal Glamping Olimia Adria Village, katerega soinvestitorji so. Ponosni so, da so v zadnjih letih potrojili število zaposlenih ter z uvajanjem novih programov zmanjšali odvisnost od visoke sezone. Vsak dan se želimo nekaj naučiti. Pomembno je, da bomo jutri boljši, kot smo danes. Rast in razvoj sta namreč gibalo napredka. Verjamem, da nam bo s strokovnim in predanim delom to tudi uspelo.